Evo, prej so bili ogljikovi hidrati, zdaj gremo na beljakovine. So pomembno makrohranilo, pomagajo pri regeneraciji, pri razvoju, pri temu, da obnavljajo naša tkiva, našo kožo, naše lase, se pravi, da so pomemben del našega telesa in razvoja in vsega, tako da dajte obrniti interes v to, da zaužijete dovolj beljakovin. Dovolj beljakovin pomeni pri neaktivnem človeku vsaj gram na telesno težo, kar pomeni, da tam od 60 do 80 gramov beljakovin, pri aktivnem človeku do gram pa pol do 2, kar pomeni, da pridemo na 150 gramov beljakovin na dan, tam 100-150, in pri zelo aktivnih ljudeh tudi do 3 grame, zato da se regenerira, oziroma športniki rabimo tega mnogo več, ampak še vedno ne pretiravati. Zakaj bi pri beljakovinah se rad ustavil? Zato, ker se mi zdi, da se premalo ljudi zaveda, da jih res rabimo. Posebej to se dogaja potem, ko so enkrat nad 30 let, si rečejo, saj ne vem, saj ne rabim toliko beljakovin, saj ne športam. Ne gre za to, a športaš ali ne, gre za to, da beljakovin ne rabimo, ker več, ko jih bomo pojedli, oziroma če bomo premalo pojedli, bo mišica atrofirala, ko bomo imeli manj mišic, bomo imeli manj energije, manj se bomo gibali, bolj bo mišica atrofirala, kar pomeni, da se bo razkrajevala, več bomo imeli špeha, več bo špeha, težje se bomo premikali in potem seveda se zgodi, ko so starejši, tam 50-60 let, niso za nikamor in ne morejo niti športati, niti nič in morajo še enkrat znova začeti. Zato ohranjajte mišični tonus od 20. leta naprej pa do konca, zato ker bolj je telo staro, več mišic rabi, zato da se lahko sploh premika. Ne govorim, da moramo biti Schwarzeneggerji, ampak govorim to, da rabimo beljakovine, da lahko naše mišice opravljajo tisto, kar morajo, da nas nosijo z lahkoto. Tako da, kje so beljakovine? V mesu, to vsi vemo, goveje meso ima, 20 gramov beljakovin na 100, govorimo o surovi teži, ne takrat, kadar se ga speče, na primer, ali pa skuha, se pravi surovo meso, 20 gramov beljakovin na 100 ima govedina, ribe imajo tam od 15 do 22, losos ima na primer 22 gramov beljakovin na 100, pa zdrave maščobe tudi. Potem piščanc 20, puran 22 gramov beljakovin na 100. Jajca, na primer, zelo zmotno je, ko vsi pravijo, saj jajce je pa sama beljakovina. Jajce samo po sebi ima, ne vem, povprečno jajce ima 65 gramov, morate v štacuni pogledati, ampak od 53 do 75, jaz sem vzel nekje vmes, so 65-gramska jajca, ima na primer 8 gramov beljakovin pa 6 gramov maščob. To je sestava jajca, tako da te maščobe so zdrave, ne dajte rumenjaka stran, zato ker rumenjak dejansko je zelo pomemben, ima zdrave maščobe noter in tudi sestavlja večino beljakovin v jajcu, tako da ne ga dajati stran. Skuta, na primer, zelo dober vir beljakovin, ima od 10 do 16 gramov beljakovin. Albuminska skuta, ki jo jaz priporočam, je iz sirodke, ne kisli toliko, je tudi zelo dobra, se pravi, ima tam od 11 do 13 gramov beljakovin na 100. Potem Total jogurt, tudi zelo fajn zadeva, lahki jogurt, ima 10 gramov beljakovin na 100. Pa imamo sire, lahki siri, navadni siri imajo 30 gramov beljakovin pa 30 do 40 gramov maščob, zato vedno izberite lahke sire, lahka skuta, ke sem prej govoril. Lahki siri imajo 35 gramov beljakovin na 100, pa tam ene 15 do 20 gramov maščob, kar pomeni, da je kar dobro razmerje. Potem imamo fižol, na primer bob, ima 25 gramov beljakovin, ampak pazite, ta vsebuje tudi veliko ogljikovih hidratov. Stročnice vsebujejo ogljikove hidrate, ampak imajo beljakovine. Tako da to so nekako jedi, ke bi bilo fajn, da jih jeste, da si sestavite jedilnik, se pravi, da nekako dosežete tisto količino beljakovin na dan, ke jih hočete pojesti. Jaz bi rekel, da 70% je lahko iz prehrane, 70% želenih beljakovin, medtem ko 30% lahko seveda iz naših šejkov, ke sem jaz fan šejkov, rad jih pijem in včasih rečem, jaz bi pa lahko od tega živel, ampak vem, da ni prav. Hrana je tisto, kar mora biti osnova, in potem zraven dodamo še dodatke, zato se imenujejo dodatki. Tako da bodite pridni, dobro si sestavljajte jedilnik, poglejte na deklaracijo vedno, kaj piše odzadaj, in pač se zavedajte, da je to pomembno in kaj naj drugega rečem, hvala, ke ste me gledali to minutko, gremo naslednjič še na maščobe, tako da fajn se imejte, čao.